Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Kljub temu, da nova vlada bolestno krči medijski prostor in želi nadzorovati prav vse novice, se vsaj v državnem zboru še slišijo necenzurirani govori. Predsednik vlade mora odgovarjati na vprašanja poslancev in tokrat je bil ujet na laži, sicer ne prvič. A ta njegova laž zna biti začetek njegovega konca, saj kaže na morebitno zlorabo položaja in politizacijo policije. Poslanec SDS Žan Mahnič je namreč predsedniku vlade na dveh zaporednih rednih sejah zastavil poslansko vprašanje o političnem vmešavanju v policijo in o poznanstvu z Milošem Milovićem. Premier je prvič zanikal, da bi gospoda Milovića poznal ali da bi bil ta pri njem zaposlen ali da bi skrbel za njegovo varnost. Po razkritju poročila VD generalnega direktorja policije Lindava pa se je izkazalo, da se gospod Milović udeležuje sestankov najožjega policijskega vodstva, češ da ga je tja poslal premier in da skrbi za njegovo varnost. Še več, v specialno enoto za varovanje Goloba so bili kadri premeščeni iz policije brez vednosti ministrice in direktorja. Robert Golob je bil strani poslanca Mahniča ponovno povprašan o isti zadevi in premier se je spet zlagal. Tokrat je trdil, da Milovića sicer pozna in da ga je le vprašal za nasvet, kako se zavarovati. Vse bolj jasno postaja, da gre za hobotnico političnih vezi in pritiskov, da premier naroča, koga je potrebno iz policije odpustiti, kdo ga bo varoval in kdo bo direktor NPU, mimo vodstva policije. Premier Golob laže, še huje pa je, da se kažejo vsi indici morebitne zlorabe oblasti in uradnih pravic. Prostor svobode se krči, le zaradi medijev, ki hvalijo sončnega kralja, pa večina državljanov tega še ne vidi. Potem, ko je odstopila ministrica za notranje zadeve Tatjana Bobnar, je mandat avtomatsko prenehal tudi državnima sekretarjema Branku Lobnikarju in Tini Heferle. A očitno je bila na tej poziciji moteča samo Bobnarjeva. Začasna ministrica za notranje zadeve, sicer ministrica za javno upravo Sanja Ajanović-Hovnik, se je odločila, da oba obdrži na ministrstvu. Spomnimo, bivša ministrica Bobnarjeva je odstopno izjavo napovedala sredi prejšnjega tedna, uradno pa jo je poslala premijeju Robertu Golobu v petek. Med razlogi je navajala to, da si ne more postaviti svoje ekipe in nekatere pritiske na policijo, ki jih je prijavila tudi tožilstvu in protikorupcijski komisiji. Običajno, ko odide minister, odidejo tudi državni sekretari. A tokrat sta tako Heferlejeva kot Lobnikar očitno bolj zvesta Golobu kot Bobnarjevi. Za ministrico Hovnikovo, ki je bila zaradi nesposobnosti odslovljena službe vlade za kohezijo, pa je tako škoda da izgubljati besed. Lobnikar je tudi na mesto ministrice zagovarjal dejanja premijeja. Tako jo je zabodel v hrbet, še preden se je črnilo na njeni odstopni izjavi posušilo. Jasno je, da je sedaj na ministrstvu, ki nadzoruje represivni organ, politično zvesta ekipa, ki bo poskrbela, da se navodila predsednika vlade, koga odpustiti in koga zamenjati, izvedejo do pičice natančno. Adio demokracija in živela diktatura. Robertu Golobu, mesiji nevladnih organizacij so se sedaj zgodile prav te. Protestniki, ki so še pred pol leta polagali palmove veje pred Goloba in ilegalno izvajali kampanjo za gibanje Svoboda, so danes razočarani, ker Golob ni socialist, pač pa ravno obratno, pajdaški kapitalist. Pod ministrom za zdravje Danijelom Bešičem Loredanom pospešano razpada javno zdravstvo, medtem ko cveti zasebno. Gre za nekaj, za kar so nam protestniki govorili, da se bo zgodilo pod Janšo. Sedaj pa to izvaja njihov kandidat. Tako so se organizacije, ki se razglašajo za civilno družbo, sedaj obrnile proti Golobu in proti ministru za zdravje. Tudi iniciativa Glas ljudstva se je obrnila proti vladi Roberta Goloba. Nevladniki so namreč začeli s kampanjo Ustavimo rušenje javnega zdravstva, saj aktualna vlada ne izpolnjuje svojih obljub. Če se bo tako stanje nadaljevalo, bo še več oseb ostalo brez osebnega zdravnika. Najhujši problem pa je 130 tisoč bolnikov brez izbranega zdravnika. Ti zdravniki, ti bolniki in vsak dan jih je 60 več in če se bo to stanje nadaljevalo, je popolnoma utemeljeno pričakovanje, da bomo končali s 350 tisoč ljudmi brez zdravnika.
Nezavidljivo stanje zdravstvenih delavcev v zdravstvenih domovih se ne izboljšuje in zato injekcije javnega denarja, ki zdaj pritekajo v javno zdravje, bodo še hitreje otekale v zasebno zdravstvo, so bili kritični. Očitno je, da oblast ne opazi, da gre za strahoviti problem socialne in pravne države, da gre za socialno bombo, ki tiktaka. In da gre na vse zadnje za poslabševanje zdravja, več bolezni in tudi večjo umrljivost pacientov brez zdravnika. Zato so ogorčeni nad izjavo ministra za zdravje, da odtoka javnih zdravnikov v zasebno sfero ni mogoče ustaviti. Ogorčeni smo nad tem, da pravi, da bo mogoče stanje izboljšano čez eno leto. Ogorčeni smo na tem, da vodstva zdravniških organizacij organizirajo stavko za boljše plače zdravnikov, ki imajo že zdaj najvišje plače. Zato, kot pravijo, ne bodo pristali na kršenje osnovnih pravic in da si bo minister Danijel Bešič Loredan vzel čas čez 2 leti. Akcija je potrebna zdaj. Želimo, da na ministrstvu nehate jamrati, da gasite požare, ker poslušamo, ko smo ponujali pomoč, ko se je srebrna nit najavila s predlogi, kako po majhnih korakih izboljševati zdravstveno oskrbo, da bomo vsi mladi in starejši dostojno živeli, da bomo tudi lahko več prispevali k tej družbi, ko bomo zdravi. Minister ni našel časa, ampak nas na vseh koncih preseneča. S tajnimi dokumenti, tajnimi zakoni o dolgotrajni oskrbi, tajno reorganizacijo urgentne pomoči. Kam grejo danes lahko ljudje, ko hudo zbolijo? Na urgenco. In zdaj bo še ta pot zaprta. Ministra je še pozvala, naj se zbudi in začne delati. Povedala je tudi, da želijo biti vključeni v reorganizacijo zdravstva in vse, kar želijo je, da zdravstvo deluje. Če minister živi v usporednem svetu, kjer ne vidi vseh teh hudih problemov, mu lahko dnevno pošiljamo vsa elektronska sporočila in vse klice ljudi, ki prosijo, nimam zdravnika, pomagajte mi. Minister in ne nazadnje tudi celotna vlada, poslušajte nas in začnite aktivno spreminjati to, kar nas najbolj žuli. Ne čakajte, da bomo šli pred Evropski parlament, da bomo internacionalizirali to sramoto, ki je res največja sramota v zadnjih letih. Dejstvo namreč je, da je več kot 130 tisoč ljudi v Sloveniji brez izbranega zdravnika, kljub temu, da plačujejo obvezno zdravstveno zavarovanje. Ni jasno, ali bo aktualna koalicijska vlada sa sicer prepričljivo večino v državnem zboru odreagirala energično, ko bi bilo v taki situaciji potrebno, z neizogibnimi sistemskimi spremembami, katerih cilj bi bila jasna ločitev med javnim in zasebnim zdravstvom. Če bi se vlada tako zares odločila, bi morala po njegovih besedah najprej zamenjati ministra za zdravje in imenovati na to mesto osebo, ki ne bi morala biti le dobra poznavalka zdravstva, tako javnega kot zasebnega, pač pa tudi človek z digniteto, ki ne bi pokleknil pred izsiljevanjem lobijev. Medtem ko celotna Evropa in svet omejujejo dobičke energetskih družb in omejujejo cene energije, v Sloveniji gledamo obraten proces. Druge države v teh razmerah obdavčujejo energetska podjetja, Golobova vlada pa jim namenja dodatna sredstva iz žepov ljudi. In to le mesec dni po tistem, ko je vodenje HSE prevzel gospod Štrukelj, poročna priča predsednika vlade gospoda Goloba. HSE je namreč prejel 500 milijonov evrov dokapitalizacije od vlade, ki je še pred mesecem dni zatrjevala, da nima 80 milijonov evrov za dolgotrajno oskrbo starejših. Še več, v tem državnem podjetju si bodo smešno izplačali bajne nagrade za uspešnost in delili zaposlenim po 1900 evrov neto božičnic. Naš premier, ki so ga mediji razglasili za Steva Jobsa energetike, je poskrbel tudi za to, da imamo v Sloveniji rekordne cene elektrike.
Včeraj je znašala cena v Sloveniji 416 evrov za megavatno uro. V mesecu dni se je tako povečala 160 na 416 evrov oziroma za kar 260%. Ta cena v Španiji znaša 144 evrov za megavatno uro, na Portugalskem pa 142 evrov. Leto dni nazaj pod grozno Janševo vlado pa je bila cena 85 evrov za megavatno uro, v Španiji in na Portugalskem pa 122 evrov. Prav tako je danes nafta na trgih cenejša kot pred letom dni, ko smo za liter dizla plačevali 1,28 evra, danes pa plačujemo skoraj 1,7 evra na liter. Ljudem pa vlada meče drobtinice, 4,5% uskladitev pokojnin ob 10% inflaciji, ukinitev zakona o dohodnini, ki bi ljudem prinesel višje plače, nekaj 10 milijonov za več kot 800 tisoč upravičencev do pomoči in zgolj 80 milijonov za podjetja v letu 2022. Stanje je resno, energetska podjetja kujejo dobičke, ljudje pa imajo vse manj denarja. Danes plešajo zaradi naivnega ljudstva le najbogatejši v naši državi. Poslanci bodo danes potrjevali vladni predlog zakona o pomoči gospodarstvu za omilitev posledic energetske krize. Gospodarska združenja so nezadovoljna in so o tem spregovorila na novinarski konferenci. Gospodarstveniki poudarjajo, da vladni ukrepi ne delujejo, saj vladna uredba o zamejitvi cen elektrike za velike odjemalce, ki je spremljala sprejemanje zakonskega predloga, ni prinesla rezultatov, ki so jih v gospodarstvu pričakovali. Podjetja namreč še danes prejemajo ponudbe za leto 2023, ki presegajo 500 evrov za megavatno uro. Verjeli ali ne, to vrstne ponudbe pošilja prav GEN-I, ki naj bi bil najcenejši. Tudi subvencionirana cena bo tako po opozorilih delodajalcev še vedno do 5-krat višja, kot jo plačujejo tuji tekmeci, vse to pa bo slovensko gospodarstvo postavilo v nekonkurenčen položaj in prineslo številne negativne posledice. A vlade in koalicije, Gibanja svobode, Levice in SD ne zanimajo pomisleki tistih, ki dejansko ustvarjajo denar. Potrepljali se bodo po prsih, si rekli, da so pomagali, mediji jih bodo pohvalili in karavana bo šla dalje. Stanje gospodarstva v letu 2023 pa bo, poleg zdravstva, zaradi plešoče vlade lahko katastrofalno. Sedaj pa še k vremenu. Tudi nebo se bo zjokalo, danes bo oblačno, občasno bo deževalo. Ponoči se bo meja sneženja spustila do nižin, jutri sredi dneva pa bodo padavine ponehale. Danes bo oblačno, občasno bo deževalo. Najvišje dnevne temperature bodo od 1 do 5 na Primorskem do 12 stopinj Celzija. Ponoči bo oblačno s padavinami, meja sneženja se bo v notranjosti Slovenije postopoma spustila do nižin. Na Primorskem bo zapihala burja. Jutranje temperature bodo okoli nič, na Goriškem in ob morju okoli 5 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno, sredi dneva bodo padavine povsod ponehale, popoldne se bo od severozahoda pričelo jasniti. Na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja. Najvišje dnevne temperature bodo od minus 1 do 3, na Primorskem do 9 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate našo televizijo. Glejte nas še naprej. Nasvidenje.